Ja, tokrat pritisk Moldavk visoko, ampak tu je sedaj priložnost za protinapad, ko so malce bolj razrečene gostje in tule dobra akcija v konico napada. Noeli Vilčnik podal v sredino, priložnost, gol! Zadetek za Slovenijo v 4. minuti. Noeli Vilčnik je bila podajalka, strelka pa je, mislim, da naša Osojnik, če sem dobro videl, sicer pa vsak trenutek bomo dobili potrditev, so začele svoje polovice nogometašice slovenske reprezentance do 19 let. Lepa podaja v globino, brez prepovedanega položaja. Še ena akcija, še en obetaven poskus Slovenk. Ja, vrnile so se v obrambo gostujoče nogometašice. Torej prva priložnost je splavala po vodi, ampak vendarle zadetek in še enkrat Slovenke do povišanja prednosti. Še enkrat žoga v moldavski mreži za 2-0, torej že v 6. minuti še en slovenski zadetek. Dvojna podaja, dobra zamisel je bila to v slovenski vrsti. Katjuša Kern je tudi poskusila, igralka Ljubljane, tule pa protinapad moldavske reprezentance. Moldavke v prvi priložnosti na obračunu, udarec pa vendarle brez težav pretiranih za. In tule sicer še enkrat zaustavljajo poskus. Tule je bila Vladena Urdeja, pa potem še ena udarec proti vratom, izkazala se je moldavska vratarka. Slovenke nadaljujejo s pritiskom. Dobra žoga neposredno proti vratom, tudi strel, ampak preko gola. Dobra zamisel Slovenk, tudi dober zaključek, sicer ne dovolj natančen za Slovenijo. Ja, obetavna podaja na robu kazenskega prostora, dobro preigravanje, priložnost za 3-0, gol! Še en zadetek Slovenk za 3-0 v samem finišu obračuna. V polno je tokrat merila igralka številko 5, Lea Dolinar. Še en zadetek Lee Dolinar. Ja, odlično, še naprej. Pa potem podaja v globino, ni bilo prepovedanega položaja. Tule je akcija Slovenk za spremembo in najstrožja kazen. Prekršek, to nad, mislim da, Vito Dodič, in to je najstrožja kazen za slovensko reprezentanco. Živa Rakovec in gol! Od stative se je žoga odbila v mrežo v 56. minuti obračuna. Živa Rakovec, kapetanka, torej je bila zanesljiva. Ni igralke, ki bi naredila višek, recimo tam na robu slovenskega kazenskega prostora. Tule pa Jona Javorič. Jona Javorič je zadržala žogo na igrišču. Pa nadaljevanje slovenskega napada. Ali se obeta 5. zadetek? Povsem odprt udarec proti vratom. Gol! 5-0 v 69. minuti obračuna. Še en zadetek, torej Slovenk, ko rečemo, naredila Jona Javorič, ki je tudi uspešno prodrla, in potem povratna podaja ter povsem odprt udarec, dovolj zanesljiv zaključek, in Slovenija ima prednost spet 5-0, 3-0 vodi Kosovo. No, medtem še ena akcija, Slovenk, še en zadetek, še enkrat izigrana obramba Moldavije in še enkrat v polno Slovenke, še en zadetek, tokrat ponovno v polno Lea Dolinar. Moldavke na pravem mestu, pa potem Slovenke ponovno do žoge, tudi ob takšni prednosti 6-0, drseči štart in pa na ta način zaustavljen napad, torej do konca bodo šle naše igralke na polno. Pa še en udarec, še ena obramba, slikovita obramba v tem udarcu z razdalje. Žoga še enkrat iz kota, Gaja Dasovič, Ravnik je poskusila z velike razdalje. Ana Gerjol je poskusila, pa ponovno Moldavke, ki gredo v preigravanje. 88. minuta, podaja v globino. Ja, in tule sedaj 1-1 proti slovenskim vratom, priložnost in gol. Moldavke so dosegle zadetek, hiter protinapad, žoga je končala v slovenski mreži. Ampak tule še ena akcija Slovenk, Noeli Vilčnik pelje akcijo. Odličen prenos igre, tule še ena pozicija, Noeli Vilčnik v poziciji za udarec proti vratom, padec in najstrožja kazen, še enkrat. Še ena najstrožja kazen, protestirajo v taboru Moldavije. Recimo 4-0, 5-0, 6-0 se je tekma nadaljevala nekako z nezmanjšanim tempom. Sedaj pa še ena priložnost, Gaja Dasovič, Ravnik zanesljivo v mrežo za 7-1. Slovenke dodatno povečujejo gol razliko